Pozdravljeni, prihajamo na delovno mesto kipar. Da vidimo, kaj imamo na programu danes. Kitarist. Pomudimo se malo pri filozofiji hlačnice. To je pač valj, tkanina, mehka tkanina, ki gre okrog. 5 sprememb smeri nastane, da prideš okrog. Tukaj sem začel z tako harmonika stopnico, ki se spodaj gosti in zgoraj reči, se pravi. Mi moramo biti še vedno pozorni na naše izbrane kontraste, se pravi gosto, redko. Tukaj spodaj se bodo stvari zgostile in se bodo redčile proti kolenu. To je osnovni princip. Zdaj pa, kako spremeniti smer iz tele frontalne v stransko. Tukaj se ustavi, se spremeni smer, ampak tukaj, če je bila prej dolina, je zdaj hrib. In tukaj obratno. Spet dolina in hrib. Da dobimo en princip, Se pravi, energija gre naprej v eni smeri, jo pa neka druga, iz druge smeri prevzame. Tukaj tudi. Kot smo tam zadaj govorili o toku in ustavitvi, je tukaj isti princip. Tok se ustavi, ker mora zaviti, ampak se pa nekje drugje nadaljuje. Na začetku lahko delamo precej naivno, samo da začutimo te principe, potem pa lahko tudi zmehčamo in dobimo tak bolj povezan občutek za celoto. Zdaj smo kar nekoliko naivno tole roko dodali, zato da imamo vse elemente, ki bomo potem lažje urejali. Tole je popolnoma dovolj. Tudi tole sem nekako zdaj položil. Zdaj se bom pa posvetil reševanju posameznih spojev. Rešili smo tole zavijanje tkanine pri hlačnici. Zdaj bomo pa skušali združiti to petkotno logiko pa tole stopničasto logiko. Podobno bomo naredili zdajle v pregibu. Tam nas pa čaka še tale roka. Tukaj smo spet šli na geometrijo. Tudi tukaj sem se lotil petkotne delitve za začetek. Malo geometrije zelo prav pride za čvrstino dela in tudi za večjo povezljivost. Pri tej roki lahko že začutimo, kako okoliška struktura deluje z neko silo na to roko in jo skuša urediti. Roka ima svoj kaos, medtem ko ima ta kompozicija svoj kaos, v narekovajih kaos. In že ta tok skuša speljati to roko v svoj sistem. In to je že mišljenje. Se pravi, mišljenje je materializirano že tukaj in se zdaj seli na druga področja. Se pravi, struktura, ki že obstaja, vsiljuje misel neki strukturi, ki prihaja. In umetnik se mora predajati tem strukturam, ki potem v bistvu namesto njega
narekovajih razmišljajo. Ja, tukaj smo zdaj priča nenavadnemu procesu. Tole obliko roke smo tukaj nastavili in zdaj pa poglejmo, kaj se dogaja. Dogaja se prava drama, se pravi, kitara je vnesla tole, skale so vnesle tole stopničasto gibanje, ki smo ga imeli že tudi na plačnici, ne. Prostorski jaz, ne, pa vnaša pač to gibanje. Saj prostorski jaz pa ritem smeri sta si zelo v sorodu, ne. Ampak tukaj tudi pri prostorskem jaz-u gre za spremembo smeri, samo na poseben način, ne. No, in prostorski jaz pa vsiljuje svojo logiko, ne. Ampak tukaj se pa tudi neha, zato je važno, da pri abstraktnem ključu se držimo teh pravil, ker drugače bi bilo to preveč zapleteno, ne bi več mogel z zavestjo obvladovati, ne. Kot da ponovim, ne, prostorski jaz vsiljuje svojo logiko, ne. Ritem smeri, ki imamo tukaj pri skalah, vsiljuje svojo logiko. Iz tega bojo nastale te gube. In potem imamo pa še kontrast tekstur, to smo si izbrali, ne. Bomo imeli pa tukaj redko, gosto, redko, gosto in tako dalje, spet gosto, redko, gosto, redko, gosto. Se pravi, ta izraz gosto, redko še ni tako prišel do izraza, bo pa vedno bolj prihajal do izraza, ko bomo izražali te pregibe. Tako da imamo zdaj, ja, potem je pa še tretji oziroma četrti element, ideja, kaj stvar je. Kitara, ideja kitare pa spet vsiljuje svojo logiko. Ta tanka oblika ne zadovolji te ideje, ne. Se pravi, treba udebeliti, ker kitara je debelejša. Zdaj moramo pa mi znotraj te logike usklajevati in miriti. Vsaka oblika se bori za eksistenco. Recimo tukaj, nard se bori za eksistenco. Noga se bori za eksistenco, gleženj, koleno, rama, prsni koš, ne. Cel kup stvari se bori za eksistenco znotraj te kompozicije, ki je sicer kaotična, ampak ima že obrise enega reda. Ker konec koncev gre za igro percepcije, tako da nismo vezani na nikakršen videz. In v tem je tudi razlika med tako imenovanim realizmom in stilizirano figuraliko, ki v bistvu, katere cilj je bolj to bogata izkušnja sestavljanja, ne. Ne smemo pozabiti tudi prejšnjih momentov, ne, ko smo imeli tole povezavo. Pri glini se marsikaj uničuje, ne, pravzaprav stalno stvari tudi propadajo, ampak v tem je čar gline kot snovi mišljenja. Pri kamnu se ne moreš takole igrati, ne. Pri kamnu logika poteka drugače.